Jutro, dober dan, dragi prijatelji, draga ekipa Znanje za življenje. Moje ime je Andrej Pešec, tudi danes bomo pa prebrali par stvari povezanih s pogovorom Arjune in Krišne v Bhagavad Giti, kakršna je. Najprej hvala vam za tako zvesto obiskovanje vseh naših jutranjih in pa večernih dogodkov. Redek luksus je imeti možnost izmenjavati vsebine, o katerih mi govorimo. V Bhagavad Giti recimo je en citat, kjer je rečeno, da začne, da med milijoni ljudi, ki živijo na tem svetu, začne zgolj peščica preučevati tako znanje. Pravi pa še med peščico, ki pa to znanje preučuje, nekdo zares globoko dojame te vsebine. In najlažje jih je dojeti, če smo v stiku z recimo avtori, ki so na krasen način komentirali Bhagavad Gita, se pravi Šrila Prabhupada verzijo, katero mi beremo, ker obstaja več verzij Bhagavad Gita in so si zelo, zelo različne v njenem sporočilu. Včeraj sem zvečer želel še malinko dodati, ko me je ena gospodična vprašala glede petja mantr. Mantr so priporočali tudi v Bhagavad Giti, da je v času, v katerem živimo, najlažja pot do popolnosti preko petja, takih vsebin preko upevanja kvalitetnega znanja, modrosti in pa svetosti. In je vprašala, če dobi vsak svojo mantro, pa bi bilo prav odgovoriti na to, tako da mantre so v vedah predpisane, tiste, katere se priporočajo pet, s tem, da če želi vsak samo afirmacijo dobiti, no, razni učitelji afirmacije razne dajejo, plus velikrat upam tudi reči, da je pogosto, ne, že samo če smatraš, da imaš mantro, ki te bo osvobodila pa rešila, placebo efekt naredi svoje, s tem, da vede učijo to, da so mantre, se pravi, v literaturi priporočene in pa učitelji v nasledstvu duhovnih učiteljev, mantro osebno v smislu tega, da ima vsak učitelj, ki ima svoje učence, mantro svojo, pove svojim učencem in preko tega so tudi preko teh mantr učenci povezani z nasledstvom duhovnih učiteljev. In poznam veliko ljudi, ki so se na tak način povezali in na tak način si poveza ne samo z učitelji, ampak celo direktno gre to nasledstvo do samega izvora nazaj. Tako da sem želel to omeniti. Danes bi pa tudi s pomočjo vas, če boste imeli karkoli zaprašati, dobro jutro, Tara, Luka, Vasili in vsi ostali, vprašajte, komentirajte, Tomaš, če karkoli ne bo smiselnega, naslov jutra je živi svoje življenje in ne življenje nikoga drugega. To sem zato dal, zato ker je v teh verzih parih, ki jih bomo prebrali, rečeno, da je naloga vseh izmed nas. V enem citatu pravi, kaj je mogoče doseči z zatajevanjem, kjer ravno Krišna Arjuna nagovarja k temu, da upravlja svojo dolžnost, čeprav se včasih zdi malenkost čudna. Jaz sem pred leti imel veliko, veliko želje začeti predavati, ampak sem vprašal ljudi okrog sebe, če lahko to delam, pa kdaj lahko s tem začnem, pa so me precej direktno usmerili, da ne še, ne, počaki še 30 let. Pa jaz sem, jaz ne moram 3 ure počakati ali pa 3 dni, ne, pa da bi počakal 30 let na to. In sem tudi na račun tega v določenih odnosih naredil ene spremembe, smo ene spremenili recimo intimo v enih zadevah do tega, da sem naredil korak nazaj in pa tvegal v nekih segmentih prijateljstvo celo zato, da lahko naredim tisto, kar tudi sam smatram pa čutim, da je prav in kar se je tudi v praksi potrdilo. To pomeni na nenavezanost. Ja, glejte, Tara, nenavezanost je tak ali tak opisana v 18. poglavju kot popolnost delovanja, v smislu tega, da delaš vedno tisto, kar je treba, hkrati pa nisi navezan na mnenje ostalih, nisi navezan na uspeh, na neuspeh. In bi pa rad tukaj dodal, da sam sem si rekel, ne, če bomo dvakrat na dan predavali, to bojo ljudje bojo naveličani, informacije različnih, ampak verjamem, da znanje, o katerem govorimo, služi predvsem temu, da se prepoji ne naša glava z različnimi podatki. Lahko celo to omenim, da pri nekaterih, ki spremljate redno dogodke, se čuti, nekateri spremljajo predvsem zaradi informacije, se čuti po komentarjih, nekateri spremljate pa zaradi transformacije, se pravi zaradi usvojitve določenih kvalitet. In sem vesel, da že en mesec dejansko prepajamo, je verjetno pravi izraz, um pa srce s kvalitetami, se pravi nenavezanosti, z neustrašnosti, odločnosti, zaupanja in pa ostalih kvalitet, ki so krasno opisane v Giti.
Vers 3, 32 pravi takle. Tisti, ki iz ošabnosti omalovažujejo te nauke in se jih ne držijo, pa so oropani vsega znanja in neumni, njihova prizadevanja, da bi dosegli popolnost, pa so obsojena na neuspeh. Tukaj Krišna govori, vidite, celo on pravi neumni, ker svoje ljudi, ki delajo absolutno vse po svoje v svetu. Zadnjič sem gledal en kratek dokumentarc, kjer sprašujejo za prisežene ateiste, kaj si mislijo o, ne, kak to, da so, da jim je to, ta pristop najbliže in niso imeli absolutno nobenih argumentov, ko je nekdo prišel z njimi do njih z argumenti zdravorazumskimi. In pravi, da so prizadevanja tistih, se pravi, ki ne poznajo priporočil modrosti ali pa po naše zdrave kmečke pameti, kratkoročno mogoče že dajo neke rezultate, tudi zaradi mogoče preteklih dobrih zaslug, pa v nekem intervalu se ti ne pade sekira v med, se reče. Moj znanc, ki je več let hodil se učiti, ampak je v neki točki ga je, ne vem, minil. Ja, pa pravi, koliko so lahko, ne, videli se moj, da bi rad zelo bogat bil. In tudi na račun tega ni imel odločnosti dost, ni imel zaupanja vere, ker je vse na podlagi eksternih faktorjev vrednoto. Pa sem mu dlje časa dopovedoval, lej, oni so zato na položajih pa uspešni, pa bogati, pa kar kol naredijo, se jim poklopi, zato ker je to preprosto je del njihove usode v tej situaciji. In probi to razumeti, ker je zloga je vlekli k temu, da začne na čudne načine poskušati biti uspešen, preko tega, da hodi po glavah ostalih, pa da je rine z glavo skozi, pa smo mu probali reči, da deli darmično. Darma pomeni zdrava kmečka pamet, dožnost človeka, poslanstvo, pa naj zaupanje v vse to. In ni zdržil in se vidi, videl sem zadnjič par slik njegovih, da se na obrazu vidi, da človek ni zadovoljen pa miren. Zato pravi narod, ne, pravi oropani vsega znanja in neumni, prizadevanja so pa obsojena na neuspeh. Zato tisti, ki smo dobili neke vrste okusa za to, da se zavedamo važnosti tega, da je karkoli počneš, probaš neke določene priporočila upoštevati, ali ko kuhaš, ali ko rišeš celo. Spet vsak od nas ima svoj ten, to je treba razumeti, svojo njanso, svoj način izražanja, ampak ni so mi tu bliz filozofije, niti pogledi ljudi, ki zavračajo vsa priporočila pa pravila, pravi, da ne smeš nič tega upoštevati, verjamem, da takšni pristopi ne dajo dolgoročnega rezultata, kar se vidi oddaleč po temu, da ni miru prisotnega. Je nek ameriški nasmeh, kar verjamem, da večino vas zelo jasno pa natančno začuti in prepozna in spolk sem vesel, spet sta nekateri učitelji prisotni poleg, če bomo mlade usmerili k temu, da živijo svoje življenje, ne pa nikoga drugega in v prvi fazi samo sebe bomo živeli resnično kvalitetno. Naslednji vers. Celo učen človek deluje skladno s svojo naravo, pravi, kajti vsakdo se ravna po naravi, ki si jo je pridobil pod vplivom treh gun. Kaj je mogoče doseči z zatajevanjem? Kaj to pomeni, narava, ki si jo je pridobil pod vplivom treh gun? To pomeni, da nekdo, ki ima v življenju tendence po znanju, po modrosti, po vsem tem, ali pa po vodenju ostalih, si je to naravo pridobil v preteklosti. To pomeni, da je, zakaj je recimo primer Luka Dončić, vidite ga, pa vidi se ga, pa sketaš, pa to ni 10 let košarke, je tak. To je 1000 let košarke. 1000 let, pa imamo recimo igralce, vidiš ga pri 10 letih, pa to je nekdo genialc igre. Pol vidiš recimo moc fante, punce pri 5-6 letih, igrajo klavir tako, da se sam čudiš. Simfonije pišejo in draga ekipa, jaz verjamem in ne sem, da jaz verjamem modrost, vse to pravi, da so to kvalitete odprej, gune, ki smo jih odprej pridobili. Zato je kriminal, kjer poskušamo na silo obračati mlade v smer, kjer bi jih mi radi, ker se to vedno izkaže za popolno katastrofo. Rezultat, katere so odvisnosti slabe, nizka samopodoba, depresija in vse, kar spada zraven. Zanimivo. Tisti, ki ne, ljudje si prizadevamo za obilje, za nekako živeti kvalitetno. Obilje, predvsem mislim v obliki kvalitete obilje, notranje obilje, ki avtomatsko tudi privlači zunanje obilje, je 4 koraki na poti do prave svobode so, pa do popolnosti življenja skladno z Gito. Pravi, prvo je darmo, treba odkriti pa živeti. Darma to pomeni odkriti pot, ki ti je bliz,
odkriti svojo naravo in pa slediti jo skladno z priporočili velikih ljudi, pa s priporočili modrosti in pa nekako Boga osebno v literaturi takšni. In pravi, takoj ko to slediš, kar lahko vidite, recimo, da tisti, ki so v recimo raznih kulturah zelo taki plemeniti, pa organizirani, ki veliko dajo, ki veliko pomagajo, praviloma imajo ogromno obilja te ljudje v življenju. So zelo premožni. Zelo premožni. In pravi, rezultat darme je artha. Artha pa meni pa bogatstvo v sanskritu. Bogatstvo dobiš, vse tisto, kar rabiš. Vse tisto, kar rabiš. Rezultat arte je kama. Kama pa meni v sanskritu možnost svoje želje uresničiti, izživeti svoje želje. Znotri tega, da si prvošiš, kar si si želel, da živiš tako, kot si si želel. In skozi neki let, neki desetletji, praviloma tudi vidiš, da malo se okus spremeni, ne da si ti več hoditi non-stop sam po trgovinah, pa po morjih, pa po Madagaskarjih, pa po... Prideš pa do nivoja mokše, pomeni pa, da se osvobodiš nekih pričakovanj, da te bo samo denar ali pa da te bo nek uspeh v svetu usrečil, kar je naravno pričakovati, zato smo tukaj, ne, v eni točki. Ampak da vidiš, da te bo usrečil, kar nekateri izmed vas ste te stvari že pred 25-30 začutili pa spoznali, da te usreči samo spoznavanje pa inteligentni doprinos svetu na svoj način. In to je prava mokša, se reče. Mokša, osvoboditev. Osvoboditi se neumnih žel svojih, osvoboditi se nekih konceptov, v katero ne verjameš, osvoboditi se pritisku družbe, osvoboditi se tega, da končno začneš živeti svoje življenje. In pravi, kaj je mogoče doseči z zatajevanjem. Sam sem pred nekje 7 leti, lahko vprašate mojo mamo, tisti, ki mi ne verjamete, da sem hodil po svetu tako, ker da imam grbo na hrbtu. Prav, včasih vidiš kako gospod staro, ne vem, 80-90 let, kičer se me kar zasmile na gospod Tivoli, s polnim vozičkom, pa komi se je premikala. In sem tako hodil, zato ker nisem živel svojega življenja. In videli se me na vseh področjih, na telesu, to bomo danes popoldne govorili, tisti, ki bi radi temeljito govorili in o stresu, o strahu, o jezi, o rafiniranju vseh emocij, o tem, kako vplivajo na čustva naše na telo. Danes 3:30 seminar popoldne, če želite se malo več o teh stvarih prediskusirati. In ko sem pa začel spet, svet ni bil glih zato, ker to danes živim precej drugače na prvem večini, to je velikrat cena spol za tiste, ki imate naravo, recimo nekoga, ki na tak način znanje deli. Poznam ene 4-5 ljudi, ki poskušajo podobno tudi deliti, se pravi, znanje v življenju, v odnosih, psihologiji, o vedah, o modrosti. In vidim, kako so vsi izredno mirni, zadovoljni, preskrbljeni na vseh področjih. In enako vsi, ki živite skladno s tem, kar vam je blizu, vse pride. Nas sijaj pride, zdravje pride človeku. Bolezni, recimo, se veliko več pojavljajo tistim, ki živijo nekaj, kar sami naj ne bi. Mogoče imajo 2-krat večjo plačo, ko bi jo sicer imeli, ampak odnese na drugih področjih. Daniel, jaz ne vem, se šališ ali praviš, da imaš res grbo. Verjamem pa, da večina vas preprosto zaradi neznanja, zato ker smo prepojeni s tem, da ja, pa denar, ne morete odkriti tega, kar vam je bliz. Plus ne morete odkriti tega, kar vam je bliz, zato ker nimate zaupanja vere v življenje oziroma v naš izvor, da nam bo odprl vrata tam, kjer je treba. Zato ker smo poslušali stalno neumnosti, gluposti, pogosto dobro namerno, pogosto pa niti najbolj ne. In na račun tega živimo daleč od tega, kar bi lahko bili. Zato Alen, Bogdan, kateri ste prvič, poleg akcija, avanti, postati dober v tem, kar počneš, resnično dober, ne samo dober, najboljši. In kdo ne bo v bodoče potreboval, evo, nekateri psihologi, top kvalitetnih psihologov, ne, ki poznajo samo teorije pa letnice, ampak ki poznajo tudi, kako celostno telo, um, duša funkcionira, kaj vsak od nas rabi, ki zna človeka povezati na večjih področjih. Kdo ne bo kuharjev rabo? Kdo ne bo učiteljev rabo? Sem zadnjič v tem zgodbo isto povedal. Ne. Nimam diplome pedagoške. Mi rekel kolega pravi, če boš želel priti učiti na našo šolo, mi javi. Kako učiti? Nimam izobrazbe. In rekel, vidi se ti, da imaš to naravo, pa tam rabiš preprosto referenco nekoga, ki, ko te opazi, ko vidiš, da si učenjak po naravi, prideš lahko učiti. Zato probite eno stvar razumeti. Lejte, ta svet, vidite, kak je to čudno, kak je čudežno začrtan, zamišljen. In eden, ki začne sodelovati z višjimi znanji, z instancami, pa to kot neke vrste ambasador postaneš tega.
in lahko živiš dobesedno življenje, ne pa samo neko matrenje, kar marsikdaj kdo živi. Daniel, vero v sebe, zato priporočam, družite se z ljudmi, ki vas vidijo kot to, kar bi lahko bili. Mene je gospod, ko me prvič videl, je rekel, ti boš pa predaval po celem svetu. Pa takrat govoriti nisem mogel normalno. Govoriti. Preprosto, ker je pozna živi to znanje. In vero v sebe dobiš pa, ko dojameš, kdo si. Ko dojameš, kdo si. Ko spoznaš svoje kapacitete, ko spoznaš vse povezave, kako je v življenju vse povezano. Pa ko prideš v stik z ljudmi, ki verjame v tebe. Vsak od nas rabi saj eno tako osebo. In Bhagavad Gita, recimo, Arjuna je bil izreden bojevnik, kar tudi pri vas, saj sedeč v fotografiji, smatram, da nekako imate odločnost, kvalitete pa željo prisotno v sebi. Ampak Arjuna, ko je bil soočen s težko odločitvijo, metaforično lahko primerjam s tem, da on je želel neki, žlahta mu je pa nekaj druga govorila, ali pa učitli, ali pa ne vem, delavci okrog njega. In je želel vse pustiti, pa iti nekam v grmovje gor živeti, vse pustiti. Pa je hvala Bogu imel gospoda, ki poleg sebe, ne sem, da je to bil njegov prijatelj, ampak vedel če, da je bil to Bog osebno, Krišna, ki je verjel v Arjuno. Rekel, lej, Arjuna, prijatelj, ti si sposoben, brihten. Pravi, lej, tudi če boš probal iti proti v sebi, prvo, kar je, verjem v sebe, na kak način, pravi, ti sam nared tisto, kar je treba narediti, za vse ostalo bom jaz poskrbel, je rekel Krišna. In v tisti, ki poznate bitko, recimo Mahabharato, vete, da je Arjuna bil sposoben čudežne stvari delati. Čudežne več sto, več tisoč bojevnikov razmetati sem pa tja. Zanimivo, lahko tukaj dodam, v kasnejših spisih Puran, ko je zapustil svet Krišna, so bili Arjuna in njegovi bratranci, bratje, sicer iste osebe, kot so bili prej, junaki, bojevniki, ampak ker niso imeli več povezave, se pravi za gospodom, niso bili sposobni tudi kamna navadnega dvigniti. Vrečke babici nesti iz trgovine. Kar je tukaj jim pokazal, zato sem rekel, vero v sebe dobiš, ko poskušaš povezati sebe z znanji, z inspiracijo, pa z verom vseh kvalitet naših. Rad bi to leta, tu govorim, zakaj, ne da bi vas zdaj kamarkoli preusmeril, pa da bi vas karkoli, da bi vas indoktriniral, zato da bi vas probo spomniti na to, da če želimo imeti v telesu, v telefonu elektriko, energijo, kvalitete, je treba imeti telefon priključen na vir energije, na vir znanja, na vir inspiracije in pa vsega, kar spada zraven. Lahko bi šli tudi bolj po korakih, Daniel, pa bi šli s kakimi afirmacijami, pa bi šli s kakimi terapijami, ampak jaz sem pristaš tega, da poskušam vam direktno pokazati, lete takole pa takole, naredite, kar je treba, presenečeni boste, kak hitro, kak močne rezultate imate lahko v obliki tega. Zato tukaj pravim, poznate pregovore, da ne, po milosti lahko nekdo, ki je slep, vidi. Nekdo, ki je nem, govori. Zato sem navijač tega, da dejte, mogoče potipati malo te vsebine. Jaz vremen, da če bi bili vsi tukaj, ve, taki zelo hladni, taki zelo spoh, ne, me ne sliš, da ne želim nič kaj slišati o duhovnem znanju, me ne bi niti poslušali. Zato takrat omenim, da dejte se malo vračati k modrosti, pa k izvoru vsega tega, pa iščite povezavo preko ljudi, preko truda. Tako da, zdravo Marija in pa vsi ostali, Ines. Če boste imeli karkoli za vmes, za vprašati, vprašite, komentirite. In je bil tudi rezultat, recimo, ko je Arjuna pridobil nazaj spet zaupanje vero v sebe, neverjetno, čudežen. Dubu je eden od verzov, recimo, v Giti pravi, da je nam znanje, spomin in inteligenca poslana. Se pravi, da ko začnemo delovati, to vidite recimo tisti, kar nekrat pride inspiracija, ideja, kaka zanimiva. To je človek vse dano, ko začne darmično delovati. Vse dano. Na kak izmečolj me reče, kjera učiteljica, pa kak si točno vedel, kam boš te punci reči, točno to je rabila slišati. Pa se rekel, nimam pojma, kaj sem, nič nisem vedel, kaj moram reči, jaz sem preprosto delal na temu, da probam dati se od sebe zmeri. In pride inspiracija, vse pride. Vse pride. In priložnosti pridejo, finance pridejo, vse pride. Vse pride. Če nisi vezan na rezultate. Zato izredno priporočam. Pravi v komentarjih, da je pa ključno za nas delati na tem, da
Če tudi imamo zelo visoko posvetno izobrazbo, pravi še Prabhupad, se samo s teoretičnim znanjem o razliki med dušo in telesom ne moremo izpopolniti. Zato je treba poskušati, če bi radi dobili vero v sebe, iti preko tega, da boš samo um svoj razumel, da začutiš nekako tudi srčne kvalitete pomoči, ki jih ima vsak od nas prisotne. In v enem od citatov pravi, bolje je, da ostaneš na svojem položaju, kar delaš in pod vodstvom kvalificiranih oseb, ki te lahko pomagajo, usmerjo, razvijaš res in odkriješ svojo pot. Zato je treba imeti zaupanje, vero in pa ljudi, ki so ti lahko v pomoč pri vsem tem. To. In pravi, ne bi smel se pretvarjati za nekaj, kar nismo. Dan se pa večina ljudi pretvarja. Prvo, kar je vede učijo, da večina ljudi niti ne rabi bogatstva pa obilja. Ker pa danes se tak špona posod v medijih. Zlato pa to. Itak, ko o tem poslušaš pa gledaš, razviješ željo po temu. Večina ljudi ima pa preprosto potrebo po temu, da ima varno službo, da ima kvalitetno hrano, da ima kvalitetno družbo in to je to. Upam reči 80% ljudi. Ker pa zaradi zavisti, pa zaradi pohlepa smo disconnected, pa si za nečim prizadevamo, za nekaj lovimo, kar tudi, ko dobiš, v prvi fazi vidiš, da nisi nečkaj hodo velik dobo, pa nezadovoljen. Zato občudujem redke genialce, prijatelj moj smetar v sevnici. Zadovoljen, srečen. Ni ima nekega lažnega prestiža, ja pa kačam, ne boj na kamioni videl, pa tam sem vozil, pa smeta. Rešen tega. In živi svoje življenje. Ve, da je to trenutno samo vloga, ki jo opravlja, da ni on smetar sam po sebi, ampak oseba ima teh 100 let, imaš, evo, najbližji ti je ta narava. In zakaj res ne? Živimo alternativo. Tara ima take zanimive filozofske, včasih še sam točno ne vem, kaj hoče povedati. Ja, živimo alternativo. In jaz verjamem, da alternativa je to, kar se proba predajati. Oziroma, da to, kar dan živimo, je alternativa. Zato, ker vidite, samo vse, beton pa nar pa obleke, neki pa nas... Jaz nisem tukaj za to. Živeti preprosto. Inteligentno. In samo zavest tudi, ki si Daniel v tem opisal. Nekdo, ki... Jaz, če bi bil kuhar, če bi bil frizer, bi bil ena taka zelo nesamozavestna oseba. Zato, ker pa prvi fazi to, kar delam do neke mere v redu. In tudi rezultati to pokažejo. Automatsko pride samozavest in zaupanje v sebe. Hkrati pa vem, da sem... Brez dostopa do top kvalitetnih učitelov, ki jih redno citiram, do Hakimova, Trsunova, Bhakti Tirtha Svamija, ne zmožen nič narediti. Kar sem videl prvo polovico življenja, prvo četrtino življenja. Zato največji luksus, ki vam ga priporočam koristiti, bodite v stiku s takimi osebinami, s takimi ljudmi. Dosti ena taka oseba vam čudežno menja tok življenja. In pa za zaupanje z vero sprašovati, poslušati, zelo važno, take ljudje. Hvala za ta pomirjujoča znanja. Jelena, vesel sem, da vam je to blizu, da to cenite. Opremite se z vsemi temi znanji. Testirite jih v praksi. Presenečeni boste, kak mirno in hkrati dinamično boste lahko začeli funkcionirati. Pa vedite, da tudi ljudje okrog nas, ki nas probajo nagovarjati, ja pa dej pet to, pa zakaj pa ne bi to, pa zakaj bo ta pa tam živela, pa... Večinoma poskušajo dober. Nam se pravi, da bo neko... da bo prestiž lepši, da bojo sosedje sine, da vas bojo videli, da ste uspešni. Elizabet, verjamem, da se vse to korenili že v otroštvu, ampak vsak od nas lahko to nadide. Zato vsekakor vesel sem, da to mame opozarjate, da se že v otroštvu vse to, ampak ne pa obstati v nečem, ja pa v otroštvu tako, pa mladost tako, pozabite to. Zdaj vidimo, s čem razpolagamo. Vesel sem, da tudi v Avstriji, Nemčiji poslušate ta znanja. Poglejte si, s čem razpolagate, pa kjerokoli kvaliteto bi radi usvojili, ali to samozavest najde osebe, ki so samozavestne, zares samozavestne. Tiste, ki imajo veliko zaupanje, najde take osebe. Pa pustimo otroštvo tam, kjer je bilo. To ne pomeni, da bežimo, da tlačimo, ne, to pomeni, da vidimo, da če bomo tlačili pa mešali, ne bomo nikoli do konca zmešali, pa v nekih filmih zamerah bomo ostali, kjer nam ni treba biti. Najde treba ljudi, ki imajo to in preprosto se predati takšnim. In to sem tudi sam naredil in vidim, kakva razlika je kot druga oseba, reinkarnacija na nek način po temu, kar je bilo, ne vem, 20, 22 let. Tako da.
Naslednji vers pravi, takle, obstaja pravilo, ki omejujejo navezanost čutov na predmete čutne zaznave in njihovo odbojnost do leteh. Človek ne bi smel priti pod oblast take navezanosti in odbojnosti, saj sta oviri na poti samospoznavanja. Se pravi, tukaj piše o tem, da Mojca ima dva faksa, čestita, delam pa v kuhini in sem najbolj pomirjena ravno sedaj, evo Mojca, hvala lepa, aleluja. Fazi življenja, prisluhnite sebi, da greš dalje. Danes ima večina ljudi, vidite slično zgodbo. In zato izredno priporočam, lahko vam je Jyotiš pri tem v pomoč, da odkrijete, kako naravo imate. Preprosto pa, evo, zale 2-3 mesece imamo časa za introspekcijo, časa za poslušanje takih sebi, časa za razmišljanje malo več, časa za kakšno askezo narediti, kakšen postek. Tudi v času, ko se človek prostovoljno odtegne od kakih užitkov, tako reče le vidiš, kdo si. Ko imaš stalno poln želodec, stalno poln vsega, se ne moreš sploh dojeti, kdo si. Je treba malo umiriti vse to. Tako da, Mojca, hvala vam, to je neprecenljivo. Jaz tudi zanimivo, moj faks, delam čisto neke druge stvari, ker je moja narava drugačna napram temu, kar sem svoj čas mislil, ker sem z napačnimi motivi izbiral faks. Ker sem mislil, ja, le, ambasadori so delajo skorneč, kauč, fotelj, plača, potuješ veliko, super. In danes, kar pa delam to, kar mi je veliko bliže. Zato tudi otrokom rečem, spet ena učiteljica me grdo gledajo, ko tem govorim, pravim, če vidiš, kaj bi rad počel, da te zanimajo tehnične stvari, da bi rad šel v službo, da ima narediti to srednjo šolo, toliko, da boš pač lepo spelo. V mestnem času, pa če vidiš, da si kuhar, postanj daleč najboljši kuhar, jaz ti garantiram sam. To sem rekel prijatelju, fanto, ko sem ga učil v šoli s posebnim programom. Videl se je, da karkoli je med matematiko hudi problemi, med slovenca hudi problemi, solze, ko je pričala učiteljica na njega. Jaz sem ga prvo tako malo miriti, pa videl sem, da je v zelo težkem okolju rastel. Hlode vozo stalno na traktorčku, hlode kot flomastre. In rekel, prišel k meni, Robi, Andrej, jaz ne povej, kje imaš vrt, bom prišel k tepti, vsak let, ko boš rabil, nivo preurat. Prav zasijal je, ki v tem govoril, zasijal. Ker pa nekako ni imel toliko razumevanja strani ostalih. Jaz verjamem, da je vsaj eno osebo dobo, ki mu je še naprej v pomoč pri temu. Znam, velika verjetnost v temu, da bo alkohol obstal, tako kot njegova cela žlahta, ne vem, koliko kolen pred njim. In mu reči, let, gledaj, boš najboljši v tem, kar delaš, da boš znal pošten delati, da boš... In sem mu rekel, lej, jaz kadarkoli mu rabo, spet, če boš imel izpit, ne, pred 14, tako ti bo star 8-9 let, pa doma že traktor vozil. Da ne bom klical, drugače pa ne bom nobene diplome rabo za to. Spet, to sem zdaj jaz drugače, na šolah rabiš pokazati, ma, da si ima pa še nekje, ampak pa medicina, pravo, ampak večina ostalih področji pa popravite me, če se motim. Se nikjer to ne gleda. Če bo eden top kvaliteten krovc, strehe krije, res genialc, pokrije tik-tak lepo kvalitetno, pošten, če bo eden kvaliteten fasader, če je eden kvaliteten elektrotip. Na Hrvaškem, en fant, pre 12 letih, očetu pomaga že doma programirati stvari za vlado pri 12 letih. In danes leta, koliko imate gejmerjev doma različnih, gejmerje, ja, pa računalniki pa to, pa dej, super sine, fino računalniki, v tem je prihodnost sicer čudna, jaz sem raj na zemlji, v pozorniku, ker pa za računalnikom, ampak pač, evo, cena, če želiš, da ljudi prijeti. In super, bodmo pomoč pri tem, imaš lahko pri 15 letih genija doma, samo stojnega. Ne pa na kiklici mojci, mami, pa dej, prosim, tukaj rabim za bone študentske. Pa rabim, gremo s punco na zmenek pri 36. Pa zanim, če rekla, na punce se ga otepajo, nobena ga noče videti, zato, ker ne živi det svojega življenja. Plus, za fante, če želite, da bomo čim prej dozoreli, dol iz kiklice, pa zaupati v nas, zaupati v vse otroke, fante, verjeti. Za punce pa skrbeti, če želite, da bojo živele kvalitetno življenje svoje. Skrbeti za njih. V takšnem krogu lahko najbolj razvijete svojo naravo. Odkar vas poslušam na glavo, jo, nisem tega hotel, Tanja. Hočem, da se vam na noge postavi življenje. Tako da super, presenečeno, presrečno, božansko. Hvala, da vi meni pomagate. Jaz se moram vam zahvaliti, ki mi omogočate, da tisto počnem, kar daleč najrajši počnem. In to je ena od lastnosti, da je človek na pravi špuri. Ravno včeraj sem, s kom sem govoril, je ravno rekel, jaz sem celo sanjo, vse ne vem,
pravi, wow, kako se avtomatsko vse dogaja. Prav nekaj narediš, se zgodi nekaj. Kukor da stvari prihajajo samo od sebe. In to je veliki znak tega, da je človek tam, kjer mu je mesto. In to je naše naravno okolje, par verzov nazaj pravi, da je s tem človek že vstopil v duhovno kraljestvo. Čeprav si tukaj sred nekih virusov, pa sred nekih potresov, pa sred nekih politik različnih, si pa nisi. Si pa nisi. Tako da zelo priporočam. Hvala vam, ker podpirate vse to na take pa drugačne načine, Tanja. In delite naprej video, delite knjigo, kako podeliti, povabite ljudi na kako predavanje. Če vam je všeč to, kar se dela, znanje za življenje stran, tudi temu služi, da če vam je, so vsebine bliz, povabite svoje prijatelje k temu. Z en klik imaš 2000 povabil, 3000. In nas je že skoraj 10 000, ki te stvari počnemo. Danes, če imaš izobrazbo, še ne vem, da boš dobro službo dobil. Absolutno ne, Katja. Poznam primere, kjer so preklicali v uradnem listu izobrazbo, da so dobili službo. Pa še to podarjam, da me nihče ni vprašal za... Spet, imaš ljudi, ki iščejo napake, pa tudi vesel sem, da iščejo, da zahtevajo strokovnost pa doslednost. Zato se tudi samo učimo od strokovnjaku. Zato primer imamo, ne, evo, Nataša, psihologinja. Psiholog pravi, mora poznati telo, mora poznati um, mora poznati razum, mora poznati vse, kar vpliva na vse to, mora ego poznati, mora poznati dušo. Če tega ne pozna, jaz ga ne moram imeti za psihologa kvalitetnega. In bom raj šel, oziroma učim se takih ljudi, ki niso bili. Evo, umenil sem pred dnevi, prijatelj v Indiji sem ga srečil, 8 razredov šole ima narejenih. Jaz sem prepričan, da je top kvaliteten psiholog in ga bomo tudi poskušali, ko sem odprejo zema stvari, kako predavanje pripraviti v Sloveniji. Z njim, tako da, na kjeri strani bereš, to sem bil trenutno na strani 174. In sem to hotel omeniti, da kvalitete treba usvajati. Hakimov, njega citiram, pravi, ko kvaliteto usvojiš, se odprejo stvari. In poglejte, če bi mi toliko energije vlagali, sploh to mladim govorim, to se lahko zdi za nekoga zdaj malo lega, to je pa zdaj malo preveč. Ampak če boš tok energije vlago v razvoj tega, da postaneš, če vidiš, da te kuhna zanima, da te zanima, ne vem, gradbeništvo, na dan, ure in ure v to, si lahko v 3-4 letih eden najboljših v Sloveniji v tem, kar delaš. Kar imaš pa v šoli ostali stezni, naredi tako, da bo ok, da ti ne bo neroden pred tablo, pa da ne boš, ne, da boš spelo, če rabiš srednjo šolo. Vmes pa vlagi in ne rabiš novega prost, niti neč. Malo več za otroke, sicer govorim, ne, malo mi je, predvsem njih bi rad opolnomočil do tega, da, ker če bomo močno mlade vzgajali, pa tudi vedite, otroci so osebe, to ni zdaj, ker eden tam lega mali žolček, osebe, sposobne čudre že delati. Mateja, mene vsak praša, kako to dočim pilates, če pa sem študirala ekonomijo, je pa bilo vse pridobljeno znanje pravo, da lahko sedaj živim, to je to. Življenje zmeraj pelje po pravi poti, vsak ovinek je poln znanja. Tudi ko te vrže za vinka, je fino, ni res? Točno vidiš, aha, tam je treba malo pošraufati, malo poštemati. In jaz vidim, kako se tudi meni so se sorodne stvari dogajale. Zato izmenujte dobro prakso in drugem. Vaš najboljši prijatelj taki vašo kredibilno vero zaupanje gradi. To so naši najboljši prijatelji. Tisti, ki pa spuščajo, pa to se ne da, pa to se ne splača, pa umaknem se takih ljudi. Hvala za nasvet, vesel sem, da te skrbi za mene. Moram iti, imamo nekaj finega za narediti, lepo se imejte. Akcija. Tak da, Andreja, ja, mene tudi zmeraj malo mika tela tisto, kar sem študirala, ker bi bilo preveč monotono. Rabim novo znanje vsak dan, izpolnjevati non-stop in deliti to. To se vidi pri marsikerim izmed vas. In do česa bo prišel, če ne bote tega delili na naravni način? Sam, dokler sem zatiral svojo naravo, imel sem že pred 15-16 vzdevek, ko smo hodili kam ven s prijatelji, oče, ker sem filozofiral takrat pa, ne, v mestih, kjer ni bilo glih to pričakovano pa zaželeno. Pa sem domačim, ne, filozofiral, pa staršom, pa malo bratu, pa sestri, pa babici, pa tudi jim ni se dopadil. Odkar pa delam to, kar mi je narava očitno deliti znanje naprej z drugimi, pa ponavljam, nihče ni vreden, ne več, ne manj. To so samo naše oblekce. Osebnostno, izvorno, na duševni, duhovni ravni vsi enakovredni. In tudi tukaj veliko pride do nesporazumov, ko govorimo o ženski, moški naravi. Duhovno vsi, duša je duša, telesa imamo pa za različne stvari in tukaj je tudi važno poštevati žensko, naravo pa moško znotraj tega, kar delaš.
Tako da, vidite, spet treba se prepustiti, ampak upoštevati določene stvari priporočil, da ne bomo rinili po nepotrebnem, tam, kjer ni treba. In odkar počnem to, kar mi blizu, odnosi z domačimi boljši, zato ker, ko sem pri njih, neč ne poskušam deliti. Delim skozi, ampak na posreden način. In zelo, zelo, zelo kvalitetno življenje. Tako da, zadnjič sem tudi eno pelo veterinarko, oziroma, ne vem kaj, ekonomistko. Ko mi čakam do faksa, konc men se bo spipal pravom, rada bi bila veterinarka, šla bom te stvari delati, tudi če se bo manj zavlekli, kaj pa pol. In lahko tukaj še vidite, večinoma dame poslušate, jaz prepričan sem, da je vsak moški inteligenten. Hvala Bogu, da je žena zadovoljna s tem, kar dela. Večinoma znamo poskrbeti za sebe tako, da imamo vsega dosti, kar rabimo. Od vas naj ne bi bili finančno odvisni. Če imaš poleg sebe zadovoljno, srečno, kreativno, mirno, zdravo ženo, ki uživa v tem, kar počne, tudi če nima mogoče prihodku leto, dve, če odkriva, kaj bi bilo blizu, kaj ne bi bilo blizu, super, ti samo, lej, pust mene pri mi, da lahko delam to, kar delam, ne se mi preveč mešati to, kar počnem. Zakaj res ne? Zakaj res ne? Da ramena bolijo, Mojca, kaj misliš s tem? Ja, vsekakor, če nekaj nosiš, kar ti ni zanositi, ramena bolijo. Tako da, evo, vesel sem, da imam skupino inteligentnih ljudi poleg sebe. Tako da, imate kaj za dodati, kaj za vprašati, kaj za komentirati, kritizirati. Nekdo bo rekel, ja, Andrej, vse se boš zbudil, ni izmeri vse tako, ko... Lej, jaz verjamem, da je dobro, da sem se zbudil, ker tisto, kar sem sanjal prvih 22 let, grozne sanje. Grozne sanje. Ni rezultat v praksi, človek ni zadovoljen, človek ni miren, ni motiviran. Ni motiviran. A vas rabi kjer motivirati, draga, da greste v kuhno kuhati? Ne. A rabi vas, Andreja, kjer prositi, da greste deliti znanje? In to vidi se že potem, odlite, absorbirate zjutri, zvečer, šumeske, poslušate, pogledate. Nihče. Ne. V čem je problem? Ni problema. Tako da, sem najbolj vesel, ko vidim, da inteligentni ljudje, učitelji, profesori, psihologi, mame, očetje, ljudje iz raznih zornih, iz raznih verov, poslušate takim osebinom. Veliki navijač tega sem, da se prepoji svet s takimi znanji. Eden tukaj, eden tam, eden tam. Najlepše pri tem bo, da imate zihar tudi s tem izkušnje in Nataša in Andreja. Boste množico novih izkušenj, novih ljudi dobili pred sebe, kjer boste lahko vse predali, kar ste se naučili kvalitetnega življenjskega. Do tega tudi pride, da je nas intuicija tam pelja, kjer nam je mesto. Daniel pravi, govori kot umetnik, odkar je karantena, se pogovarja z umetniki iz celega sveta, ogromen napredek, vesel sem za to, ker se pogovarjam o tem, kar rad počnem. V gostilnah se tega ne bi mogel navaditi. V gostilnah tudi, ne, vprašanje je, koliko kvalitet tam lahko razviješ do kvalitetnih. Tako da, evo, se pravi, ena vrste povzetek tega, kar je zapisal, da iz kateregakoli področja bi radi razvili dobre kvalitete, najdite najboljše ljudi iz teh sfer, pa se družite z njimi, še bolj važno kot družite se z njimi, učite se od njih, naredite nekaj za njih. Preko tega boste ekstra hitro usvajali njihove kvalitete. To je gumb za download kvalitet, pa znam. Da je oseba, ki nekaj ima, kar je tudi te všeč, blizu kvalitetno smiselno, praši jo, kaj lahko naredim za tebe. Jay Shetty je to delo več let, niso si vzeli časa za njega, pa je pa videl, da bo najlažji čas z njimi preživljal, če bo delal nekaj za njih. Katja, kaj pa, če te preveč stvari zanima, kako izbrati, kaj želiš postati? Narava učenjakov, pa že v prvi fazi, glede, narava mam je, da vas zanima ogromno stvari različnih. Naravno ste, rabite znati govoriti, ste psihologinje, učiteljce po naravi, ste frizerke po naravi, ste znate lepo čistiti, večinoma znate lepo kuhati. In je to že velik mire narava žensk, mam izražena, plus nekdo, ki ima pa naravo učenjaka, veliko vas vidite, pri Andreji je to jasno izraženo, tudi pri Davorini, verjamem, pa še pri komu izmed, pa pri Nataši, pa še pri komu poleg, je v tem, da učenjaki, dan smatramo, aha, to je recimo Hakimo vprašal učitla v šoli, učitla geografije, aha, se pravi, ti poznaš geografijo v piko,
Zakaj se moramo pa mi učiti tukaj 20 predmetov, ti pa sam geografijo poznaš, ostale stvari pa nimaš pojma, ker vidim, kar te vprašaš, neč ne veš veliko tem. Ker pravi učenjak, pravi brahmana v sanskritu, se pravi, brahman je izraz za vse, kar nas obdaja in vse, kar je v nas hkrati. In pravi učenjak, pravi učitelj bi mogel poznati brahman natančno. Ne poznati samo tam, ne vem, samo rastlinje ali pa samo slovenščino, to ni To niso učitelji, učenjaki. Brahman, tako kot Tesla, tako kot Einstein, tako kot Da Vinci, tako kot številni ostali, poznajo upiko rastlinje, poznajo astrologijo osnovno, poznajo medicino osnovno, poznajo komunikacijo, poznajo delo z mladimi, poznajo duhovno znanje, vse to poznajo. In to je naloga vsakega izmed nas postati, saj za osebne potrebe, ne, brahmana, in pa združiti vse te kvalitete, sploh pri nekomu, ki dela kot vodič ostalih, ki dela kot trener ostalih, ki dela kot, vidite, kako se da združiti, fajn. Sam absolutno vse, kar rad počnem, Katja, kjer kvalitete me zanimajo, sem združil, zanima me psihologija, pedagogija, modrost, duhovno znanje, rad potujem, rad se z glasbo ukvarjam, rad za ljudi skrbim in vse to lahko delam, kar delam. Zato tukaj prosim ljudi, to, kar dan živimo, 8 ur nekje upreženi v neko delo, kar ti ni blizu, to je suženstvo. S tem, da verjamemo v to, da smo kralji. Dober citat, ne vem, če ste ga že slišali. Pravi, danes smo oblečeni kot kralji, živimo pa kot sužnji. Pravi inteligentni ljudje pa živijo kot so pa oblečeni, a pa delujejo kot sluge, živijo pa kot kralji. In jaz sem veliko bolj navijač te druge variante. Zato spet večina ljudi, tudi za razbrat pri vsakemu, če vidiš, da je, evo, recimo kuhinja, proizvodna, delo na zemlji, recimo tudi večini je zelo bliz, delo na zemlji, zelo važno, človeku lahko razkrije veliko. Jaz sem, ko sem na zemlji delal par let pri enem paru, sem takrat lahko razkril, kam je bliz, pa kaj mi ni, ko sem se malo tudi z naravo končno bolj povezal. In eni bolj rabijo, se pravi, evo, na kratko, učenjaki, rabite svobodo, tisti, ki imate to naravo, da vas vse zanima. Ampak da res, plus pravega učenjaka zanima tudi bistvo, srž, smisel življenja. Če tega ni, imamo samo, danes imamo to smolo, Bhagavad Gita citat, da večina učenjakov ali pa brahman ima demonsko naravo. Pa to lahko med nami ostane, ali pa kar dejte naprej, če želite. Se pravi, preučujejo znanje, v piko razdelati atom, pa narediti atomsko bombo, pa to ampak demonska narava. Se pravi, se znanje uporablja zato, da se nas izkorišča, da se ljudi drživa šahu, pa da se različno propagando demonsko širi, ateistično, strogo. In zato sem vesel, da imate tukaj ljudje božansko naravo in da preučujete znanje takšno, kakršno je in da dajete to aktivno naprej. Če bi radi karkoli dobili, dejte to naprej, to je duhovni princip. Zato takrat veliko delim tega znanja. Pravi, če bi rad karkoli imel, deli to naprej. In taki učenjaki rabijo kreativno svobodo. Večinoma je bilo tak, da so vas živeli, ostali, se pravi, recimo primer Katja je predajala takšno znanje, ostali so jo podpirali, ker so cenili to, kar je delala. Ker so videli, da je imelo praktično vrednost to, kar uči in je bila podprta v obliki prispevkov, donacij in pa ostale pomoči iz strani ostalih ljudi. Potem učenjaki so vodili liderje, se pravi politike, vojake in jih učili z znanjem to kvalitetnim. Kako voditi državo, kako voditi družine isto. Danes nimamo jih takih niti učenjakov, niti politikov, je pa takle neformalno se ne ponekod zbirajo. In eden, ki ima naravo liderja, mora voditi nekaj, mora društvo voditi, mora voditi, v prvi fazi mora vsak od na sebe znati voditi primerno, ne, da bomo lepo živeli. In tazga moč motivira, ne, tazga, tak človek pravice nikakor ne prenese. Pravice, krivice ne prenese. Tako je neprijateljstvo sveto. Vidiš ga, da je fizično močno, pa spoh tam, kjer imate dame to naravo. Ravno prej sem pisal od Nadje en citat iz zapisnika, tipkamo lekcije. In sem mi ravno še opisal, da je ena, ki ima, če imate dame to kšatrijsko naravo, bojevniško, lidersko, vodstveno, je zelo važno, da ko se poročite, da najdete moškega, ki je močnejši od vas v osebnostno, duhovno. Drugače vam bo težko včasih funkcionirati z njim. Če pa imate drugačen profil moškega, pa vsaj eksterno dajte takšen, dajte mu občutek, da je vsaj on močnejši. Ustvarite tako klimo. Drugače bo vam teže kot njemu. Vam še teže kot njemu.
In tretja narava so tisti, ki ste poslovneži, ki ste, znate, začutite, kje se da nekaj zaslužiti. Večinoma taki me ne poslušate, ker ne govorim tukaj na tak način stvari. Četrte so pa tisti, ki ste pa, ki pa preprosti ljudje, praktiki, ki pa zanima delo na zemlji, praktično umetnost, se pravi kuhinja, frizeraj in po procentih nekje 80% narava praktikov, potem pa vedno manj do učenjakov, kar je isto v naravi, vidite, če bi bili sami filozofi, sami znanstveniki, kak bi to bil svet? In tudi Krišna o tem piše v Giti, da je on ustvaril te kvalitete pri nas, da smo razporejeni v svetu skladno s tem. Mi pa danes vse kot akademike, kot bramane smatramo. In kak je rezultat pri otrokih? Bolezni, samopodoba grozna, živčni problemi, navade slabe odvisnosti. Zato sem vesel, da ste inteligentni. Bodite ena oseba, ki otroke vidi kot to, kar so in jih spodbojite v to smer. Stanka časih je vseh stvari toliko in dan ima 14 ur, treba iti za notranjimi. Absolutno, če bi radi na času prišparali, zvečer hodite prej spat, pa zjutraj se zgodi ostanite. Bote na času prišparali, bote videli neverjetno. Če bote šli ob 9, pol desetih spat, so 4 telo gladko zbudi. Gladko zbudi. Tavle karantena je zame pravi blagoslov, imam čas za delo na sebi in nas krasno, Zdenka, živeli. Pa kaj, če z vsem, kar znaš, polepšaš svet, že majhnem okrogu ljudi si polepšal cel svet. Upam, da ni preveč filozofsko, ni preveč filozofsko. Boješ pomagati enem top kvalitetno, kakor pa nagajati stotim, a ni res. Bhakti Siddhanta Sarasvati je zapisal, če nekomu pomagaš zbuditi se, pa razviti svoje življenje, boješ, kot da si 100 templov postavil po svetu. Kot Atara, če si enem bila na razpolago, boljš kot da si postavila 100 svetišč po svetu. Nataša, pri 48 šla na študij, še nikoli nisem pomislila na penzijo, joga, meditacija, naravna hrana, vsako jutro, ko me čakam. To je to, to je to. Luksus. Pametno, Jure, pametno. Bravo tebi. Tako da, evo, če imate še kar za vprašati, za dodati, za fotofiniš, včasih moraš popustiti, pravi Klaudija. Aha, populiti plevel, da prideš do cveta, pogosto. Plevel samo sebe zraste, ste opazili. Jaz sem danes ravno izjel zjutraj, sem šel čez Tivoli, vidim, kak, tudi včeraj bo tak dan in en dan po, pa en dan pred smo pod utisom, recimo, planetov. Sem rekel, kako je to možno, kaj tega treba? Zato je treba redno plevel puliti. In to nam pa pomaga kdo? Domači velikrat pomagajo, naši nasprotniki nam pomagajo pri temu. In če jih vidiš kot lej, pomaga mi plevel razbrati, zaznati, populiti, bomo lažje prišli do cveta svojega. Tako da vsak od nas ima cvet, vsak od nas je zvorno božanski. Vsak od nas nismo v bogovi, ampak smo pa božanskega izvora. In bolj kot te stvari razumeš, bolj kot tudi veš, da si stalno lahko povezan z verom, vse lepote, inspiracije, z najlepšim cvetom. Večkrat mi pride na misel, en grm tam, še zdaj, ko je neho cvetet v Tivoli, tako lepo diši. Pa mi res spomnim, kak mora biti šele lep, ne, če je že grm tak lep, če je že kreacija tak lepa, kak mora biti šele izvor vse te kreacije, tak lep zato. Več kot bomo v stiku s takimi vsebinami, bolj bomo cveteli na vseh področjih. Na vseh področjih. Tako da, evo, hvala vam za krasno izmenjavo. Vesel sem, da so vam vsebino, kjer jih govorimo smiselno in pa blizu. Dajmo, predno gremo vsak za sebe še prebrati vers, katerega smo izpostavili. Aha, evo tukaj, lahko dam še tole. Veliko bolje je upravljati svoje dolžnosti, če tudi nepopolno, kakor pa popolno upravljati dolžnosti koga drugega. Bolje je umreti pri upravljanju lastne dolžnosti, kakor pa upravljati dolžnosti drugih, kajti hoditi po tuji poti je nevarno. Nevarno. Tako da, evo, to bo za neke vrste povzetek vsega tega. Najlepše, pika na i, diskusije je pa to, da ko mi naredimo vse, kar lahko, vse, kar imamo, vse, kar znamo, s tem, s čimer razpolagamo, življenje, narava oziroma Bog osebno pošle absolutno vse, kar rabimo. Tako da hvala vam za krasno jutro, vse dobro vam želim do naslednjič in pa en čudovit dan vsem. Srečno.